V tem času bomo po Dolenjski, Beli krajini in ponekod po Posavju opazovali in preizkušali tisto, kar čemu se reče naša salama. Vendar salama je pridelek ali izdelek kasnejšega datuma, še prej pa smo poznali predvsem pojem domače koline. In prav domače koline so sinonim za prireditev, ki jo pripravljajo v Kostanjevici na Krki, in sicer Društvo domače koline, ki pripravi vsako leto preizkus tistih dobrot, ki se razumejo pod pojmom domače koline. To so recimo mesenka, pa krvavice, pa tlačenka, pa krače, pa cvirki, pa pečenice. Zraven pripravijo tudi kruh, pa v tem primeru ne gre posebej za kruh, gre za razne potice, ki jih znajo pripraviti naša dekleta, mame, stare mame pri nas na kmetih in jih ponudijo tudi takrat, ko gre za praznik kolin. Se takrat v tistem času, ko se koline pripravljajo doma, se praktično vsi objedo mesa in je potem kakšna druga prehrana boljša, bolj prija. Skratka, domače koline so praznik, o tem smo že govorili, mi pa bomo poprašali predsednika, zakaj, čemu se vse skupaj pripravlja v Kostanjevici. V januarju redno organiziramo domače koline, to je pomeni krvavice, pečenice, to je stvar, ki se večer manj speče, ali pa tudi hladetina ali pa žolca, ne v tem smislu. In je to januarska prireditev, kasneje imamo pa še salamjado skupaj z nekimi drugimi izdelki, kot so klobase, suhe in tako dalje, suho mesnate. Ocenjevanje domačih dobrot, ki ga organizira Društvo domačih kolin Kostanjevice na Krki, je pravzaprav nekaj, kar je drugačno od vsega tistega, kar se dogaja v smislu predstavitve ali pa nekega tekmovalnega žanra v pripravi prehranskih izdelkov. No in prav zaradi tega je izjemno zanimivo, da se število tistih, ki hočejo preizkusiti te svoje izdelke, vsako leto veča. No in kolikšna je številka v letosnem letu? Vzorcev je bilo letos 90, to pomeni, da nekaj 20 več kot lani. Sistem je bil tak, da krvavice je največ, celo 32, potem je pečenice, klobasa za kuhati, to upozorim vedno, da ni to krajinska, ampak je naša domača klobasa, tako kot je na Dolenjskem bila vedno narejena. Tukaj so bile še krače kot novi izdelek, povabili smo tudi naše gospodine, ki so vedno kaj spekle takrat, ko so bile koline, in ocenjujemo neke vrste slane potice, to meni sirova, riževa ali pa ocvirkovka kot taka. Ne? No, če bi vzela za osnovo etnologijo in ta naš praznik, bi pravzaprav morala daleč nazaj, pa vendar v novejšem času se vse spreminja, spreminjajo se tudi prehranske navade. No in zanima me, gospod predsednik, ali je to etnološka prireditev ali pa je prireditev, da pokažemo, kaj znamo pripraviti pri nas na kmetih? To pomeni, da vsekakor želimo pustiti izročilo našim zanamcem. Včeraj sem bil vesel, ko so nosili vzorce in sem videl, da je ena generacija mlajša začela nositi vzorce. Nismo samo mi starejši, 60 pa plus. Pomeni, da se to prenaša iz roda v rod. Želimo tudi, da se ta dolenjska specialiteta nekako prepoznavno v svetu, ali pa bomo rekli v Sloveniji, saj vrtijo. In vamo zato tudi na oglede sem dol in na pokušino teh izdelkov. Nekateri pa imajo pa tudi to za naprodaj. Prodajo, tako da od tega tudi živijo. Prašiče predelajo v fazo in krovic in pečenic in jasno tudi pol šunk in tako dalje. Ne? Je v nekem pravem smislu je iskanje tega, čemu rečemo izročilo, tradicija, tisto, za čemer v tem kulturnem smislu zagotovo pogledujemo. Še veliko več pa je vredno takrat, ko znamo sami doma iz tistega, kar smo pridelali na njivi, zrediti prašiča in potem iz njega izdelati tiste izdelke, ki so tradicionalni. Vse so praktično zvezani z načinom življenja, z načinom prehranjevanja in tem smislu izvirni. Še več, v svetu pomenijo veliko, saj so naši tradicionalni. In veliko je tistih izdelkov, o katerih bomo še govorili, pa smo zato tudi povprašali predsednika komisije, kako in kaj je bilo na ocenjevanju. No, glede, karakteristika je predvsem domačnost,
da izvira iz domačega prašiča, pravilno hranjenega. Potem pa tudi, da se uporabljajo začimbe, tiste, ki so se v preteklosti uporabljale, tudi sedaj. Napaka je ogromna, ki dodajajo razno razne druge okuse, ki niso primerne. Primer pri krvavicah moram malo skritizirati letos, da so uporabljali gotove začimbe, katere niso primerne, pa nekateri začimb sploh ni zraven bilo, pa tudi premalo jih je bilo. No, pri mesenkah bomo rekli presenetljivo zelo dobre kvalitete in tudi lepo zgledajo po videzu, kar so se zgleda posebej potrudili. Pri ocvirkih moram reči, da so ocvirke zelo spoštljivo napravili in tudi kvalitetno naredili, tudi pravilno po okusi so slani. To je tudi karakteristika domačnosti, ki so tudi napravili ocvirke z kožo, katera je lepo zapečena in pa hrustljava. No, imeli smo še krače, pravilno sušene, tudi pravilen dim, se pravi domač dim, z pravega lesa podkajena krača in pa pravilno sušena, kakor tudi pravilno slana. Imeli smo pa še hladetino oziroma tlačinko. No, pri tlačinkah moram poudariti, da so pretežno bi moglo biti iz domačega oziroma svinskega želodca napravljeno, no tukaj je pa tudi tista domačnost, ki jaz dam prednost, da je narejeno iz svinskega želodca, potem pa šele pride ovoj iz poliestra oziroma plastičnega zadeve. In moram reči, da so zelo kvalitetno bile narejene, spoštljivo, zelo lepo prerezane, lepo so držale skupi, tako da lahko rečem, da letos slančenke so vrhunske kvalitete in pa zelo kvalitetne začimbe, katere spadajo v tlačenko. To se mi pa še posebej dopade. Ja, če bi sam lahko kaj dodal, saj sem bil zraven in tudi pridno poskušal v letošnjem letu, tam do kakšnega šestega izdelka, pa nič več potem, se mi je zdelo, da je zopet veliko tistih napak, ki bi jih lahko preprečili brez, da bi bili znalci, poznavalci pridelave in predelave mesa v smislu domačih kulin. Tu govorim o rižu, ki ima tuje vonjave in lahko bi ga poskusili predno, so ga recimo dali v krvavice. Potem je bilo tu marsikaj zavitega v recimo v krpe, ki so dišale po prašku, pravkar upranem. Vse mi gospodinje lahko zamirite, ja, mora biti uprano, ampak vendar tisto, kar je namenjeno prehrani, mora biti tako ali drugače neutralnega okusa. Sicer pa je to napaka, ki lahko na nekem tekmovanju pomeni tudi izločitev. Potem so bili tu znotraj dodatki, recimo, če rečemo riž, pa je bil nekod tudi proso, pa ričet, pa tako naprej, da je recimo proso imelo grenak okus. Veliko je vsega tistega, kar bi lahko izločili, če bi se samo malo potrudili in poskusili vse skupaj preje in pa se seveda na nek način odločali o tem, ali poznamo določene okuse, ali vemo za določene napake, ali ne. No in prav posebej sem se odločil, da bom člana komisije poprašal o krvavici. Veste kaj, krvavice so nekje dokaj dobro letos narejene. Pomankljivosti pa prihajajo noter, ker ljudje pač nekatere daj preveč, ene začimbe, druge, tretje, tako da je sorazmerno, je pa pokrito, kaj se tega tiče, bi lahko rekel, zadovoljivo. Ne? Recimo, za krvavico je osnova ričet, tri četrt recimo damo ričeta na skupno, pa četrt naj bi bilo riža. Potem je spet glava svinska, normalno, črevna mas, ki se naj bi cvrla s čebulo, tada poseben okus črevna mast, potem ostale začimbe, pa popar, majoran, ne, nekatere dajo cimet, pimet noter, to nekak naj ne bi spadalo, ne, tako osnova je pa popar, majoran, drugi dajo tudi česna,
nekaj noter, tako, stvar okusa. Ne? Prvič v zgodovini, pač že 12 let sem tukaj, sem to okusil. In gledajte, bilo mi je všeč to, da bi trem krvavicam čistkamo dal prvo mesto. Vsaka je bila nekaj posebnega, vse posod se je videlo, ta človek ve, kaj je krvavica, naredil je pa po svojem okusu. Ja, to drži, to drži. Ker vsak majster ima svoj način dela in svoj način priprave artiklov, in tvoj način, mislim pač okus svojih začimb, ne? Tako da tu ne moramo iti po recepti, recept, ne, kar je osnova, vse ostalo pa je odvisno od človeka, ki pripravlja to. Ja, pri tej moji krvavici bi pravzaprav lahko dodal to, da je res v nekem smislu mojster tisti, ki odloči, koliko bo česa, in na ta način imamo tudi potem določen okus, da pa je seveda neka tradicionalna krvavica narejena tudi po recepturi, ki je približno vedno enaka. Gre pa za to, da se ti okusi potem z dodajanjem teh začimb seveda spreminjajo. No in prav v teh dnevih pripravljamo oziroma pripravljena na kmetijski šoli test vseh teh sposobnosti v smislu priprave domačih kulin, tako da bo izobraževanje potekalo za tiste, ki to radi počnete, povsem brezplačno, lahko rečemo, za namenom testirati svoje okuse. Namreč do sedaj ni komisij, ki bi testirale svoje okuse in bi poznala, te komisije, člani komisije poznali vse okuse, s katerimi bi seveda lahko manipulirali potem v smislu pripovedi, kako naj kakšen izdelek izgleda. In ko sem razmišljal, bi rekel, to, kar sem povedal sedaj, je zelo krivično, ker ti ljudje, ki so v ocenjevalnih komisijah, preklemano dobro poznajo te domače izdelke, vejo, kakšni so okusi, pa vendar so ti poznavalski, ocenjevalski momenti pravzaprav bili zasnovani na osnovi tradicije, prenosa iz ust v usta ali pa glede na to, da se profesionalno nekateri ukvarjajo z izdelovanjem takih izdelkov. No, ampak pojdimo naprej, mesenka je tista, ki me zanima, nekateri ji pravijo tudi kranjska klobasa, samo zato, da je po njihovo in njim prav. Mesenka je bila odnekdaj izdelek, ki ga pa seveda sedaj v zadnjem času pripravljajo že nekoliko drugače. No in povprašajmo enega od članov komisije. Gledajte, najbolj pomembno je, da meso mora biti čisto, žilce mora biti vem pobrane, to je sigurno. Prvo, ohlajeno mora biti, bolj pa po najboljši po starih receptih. Jaz imam knjigo starih receptov, 6800 pa še nekaj, vam povem, da to je še daleč najboljši. Povejte mi, kaj je tisto, kar ste vi v tistih vaših receptih prebral. Kaj je to? Je to zrak, je to dim, je to česen, ampak mi povejte vi to. Vsekakor pomembno je vse to, da je meso lepo zrelo, prehajeno, ni dobro, da je na hitro, mora biti počas, da se meša z zrakom. Česen, predvsem se tekočino česna uporablja in te starne, popr, česen, sol, to je bistvo, kaj mora biti, vse v razmerju, ta pravi. Ne. Glejte, včasih smo zraven dodajali tudi vino, mislim, da ga zdaj v zadnjem času ni več, je prav ali ni prav? Glejte, dodajali so belo vino, suho naj bi bilo, ne? Belo vino, pa potem so eni dodajali tudi rum, včasih not, zdaj nešto dodajamo več tega. Potem pa so donič gotove dišave, ki se uporabljajo, recimo za podobno tudi med klobase, nekatere dajo isto, kaj je aspik za salamo, mešajo vse sorte, teh dišav je donič čuda. Samo pravo razmerje treba zbrati, če že ne uporabljaš naravne, ne? Najboljše pa naravno. Ja, tako, stari recepti, pa vendar nekateri boljše kot znajo povedati, znajo potem narediti izdelke in naš naslednji sogovorec zagotovo zna izdelati vrhunske mesnine ali pa koline, kakor že hočete. No in povprašal sem ga, kaj je tisto, kar pravzaprav odloča pri nekem ocenjevanju. Pri teh izdelkih smo jih do zdaj ocenili, pri krvicah ne več, ne? Se mi zdi, da je dosti slabši okus, kaj je bil lansko leto. Ne? Aha, v čem pa je ta slabost tega okusa? Prevladuje začimbe, ponekod preveč intenzivne, ponekod pa premalo. Ne?
No, danes vemo, da ste izdelali najboljšo krvavico, pa mi povejte, kaj je znotraj te krvavice tisto, kar je najboljše, kar da tisti pravi okus za vas? Najboljše dodati noter dosti čebule, ne, za okravic in to da najboljši okus, ne, od teh domačih začimb. Tisti je pa sam majaron, pa poper, pa sol, druga pa ni potrebna. Ne. Razen sestavine, naprimer kot so črevna masto je prvi pogoj, da je zraven. Ne. Potem pa še vse ostalo, malo mesa dobrega, ne, od glave naprimer. Ne. In tisti štihni kosi, ko so šli včasih noter. Ne. In to je to, ne. Ja, če kri zmrzi, ne, pa tisti je dosti razlike polje v krvi, polje sami sestavine krvavice, ne, je dosti velika razlika. Ne. Najboljše, če je to sveže, vse skupaj napravljeno, magar je polje krvavica zmrzjena, naprimer uhlajena, zmrzjena, stoji mogoče mesec, dva v hladilniku, ne, v zamrzovalniku pravzaprav, ne, bo potem ista polje, če boš mečkem prekuhal, pa prepjekal, bo isti vkus kot taka, ki je bila narejena, ne. Tu se pozna, je razlika v temo, ne. Gledajte, pa še to sem opazil, včasih so bile bolj žitke, zdaj se pa mi zdi, da grejo spet nazaj na tiste stare, da stojijo skupaj. Ja, tudi, to so pa pomembne pa kože, koliko je kože noter v njih, ne. Torej koža odloča o tem, ali stoji skupaj ali ne? Ali stoji lepo skupaj ali ne, ali se razdrobi, ne. No in kako vi pripravite doma krvavico? Ja, pri nas je kar precej kože noter, ne, za naše krvavice. Pomembno so tudi čreva, ne. Predvsem čreva, ne, da so čista, ne, da so upravna taka domača, ne, ko pravimo tudi sončna čreva, naprimer, ne, to so tista zadnja čreva, debelejša, ne, ker zadrži je več okusa noter, ne, ko drugače v prunih zbeži ven, ne, ko se kuha zbeži ven, ni okusa več, ne, pri teh je pa kar bogato, ne. Glejte, vi ste danes v glavnem nosu vzorce, skupaj pa sva tudi nekaj teh vzorcev pokusila. Kaj mislite, da je karakteristika letošnjih izdelkov in na kaj pravzaprav vi prisegate, sam se ukvarjate tudi z mesarstvom? Ja, glavno za krvavice, preko jaz dam bolj, da je marjon po prso, drugače en daj, drugače pa debelejši krvavice, ko preko sončenca ali pa to, prede boljš kot drobna krvavica. Gledajte, kar nekaj ste jih naredil in pravite, zvedno je krvavica drugačna, skoraj pri vsakem prašiču, pri vsakem človeku. Zakaj mislite, da do vsega tega pride? Ja, ne vem, kako preko, ampak drugačna je vsaka mešanga je drugačna. Ali je odreže, ali je kar daš in drugač prede, glavno, ne. In pojdimo še lepo po vrsti. Prvi pri mesenkah je bil Vide Silvo iz Grobl. Prvi pri krvavicah je bil Petkovšek Jožef iz Leskovca. Prvi pri tlačenki je bil Medle Franc iz Sel pri Ratežu. Najboljšo kračo je pridelal predsednik Kovačič Franc iz Šentjerneja. Cvirke pa je imel najboljše prah Ivan iz Velikega Podloga. Pri pečenicah je zmagal Sintič Boštjan iz Dolne Pirošice. Potice pa tako. Prvo mesto je dosegla Blatnik Mihajela iz Ledeče vasi, ki je pripravila sirovo. Pri hajani pa je prvo mesto dosegla Novak Slavka iz Otočca, ki je pripravila ocvirkovko, tako kot je prav. Na ta način smo pravzaprav zaključili letošnji praznik domačih kolin v Kostanjevici na Krki in lahko vam rečem, pojdite naslednje leto tja, predvsem zaradi tega, da boste vedeli in videli, kako se nekateri potrudijo takrat, ko gre za tekmovanje. Mi pa bomo počasi se spravili v kombi in hajt na pot tja v Bekeščavo. Že dolgo vrsto let nismo bili, pa smo letos odšli, predvsem zaradi tega, ker se nam zdi ta praznik kar pomembno. No in tako smo začeli s kolinami. Nekoč davno so začeli s temi kolinami na Madžarskem naši vrli zasavci, namreč društvo
salamarjev iz Sevnice je začelo s temi kolinami in doprineslo k temu, da je praznik Kolbas festival, praznik klobas, praktično v Bekeščavi postal tudi malo slovensko obarvan. Namreč vedo ti Madžari, da je tam v tem našem Zasavju, natančnejše v Sevnici, veliko tistih ljudi, ki o mesninah lepo mislijo, predvsem pa so dobri prijatelji in skupaj lahko nazdravijo v vsakem trenutku. Sicer pa praznik, ki je nastal takrat, ko je bilo žalostno na Madžarskem, tistih letih 48, ko se je praktično pripravil ali skupaj spravil praznik, ker je bil poznan narodni heroj Nač, bi temu lahko rekli, in ko je praktično bilo nekaj, kar je bilo Madžarsko obsojeno na uspeh. Vse veste, v kakšnih svinčenih časih so včasih živeli v tej državi. Danes so to veseli ljudje. Morda se jim v tem trenutku godi kakšna gospodarska krivica, tako kot vsem nam v tem evropskem prostoru, pa vendarno oni znajo živeti svoje življenje. Vedo, da je samo tisto, kar bodo pridelali doma, tisto, kar je najcenejše, in je tisto, kar je najboljše. V tej Bekeščavi, sem že povedal, je prvi sinonim tale paprika, ki pravijo, da prežene tudi rak, ki poskrbi, da je v nekem določenem smislu, ali pa tak kulen, ki mi ga je takole lepo pokazal tale gospod, da je tisto, kar je doma pridelano v nekem smislu zdravo. Zavedajo se tudi vseh težav, potem kasneje s kakšnim holesterolom pravijo, ampak vendarno tam ljudje umirajo stari. No in priprava vseh teh mesnin je v nekem smislu, to je ta tekmovalna klobasa, je v nekem smislu nekaj, kar ne morem še danes razumeti. Gre za to, da v nekem trenutku na tisoče ljudi tekmuje z istim ciljem. Pridejo pa sem na ta Kolbas festival predvsem zato, da se družijo, da se enkrat na leto srečajo. In izvirnih zamisli, kljub temu, da je tega malo, da ni nekega velikega prostora, je v tem kotičku, v tej športni dvorani toliko, da praktično kamorkoli se ozreš, pa ne bodo to cvirki, ali pa ne bo to klobasa, ali pa ne bo to človek, ki se veseli. Ja, vse skupaj je tako slastno, tako lahko rečem, tako nabito z neko določeno energijo, da tudi tale dva zaljubljenca nista tako močna, kot je močno izročilo vsega tistega, kar v tej Bekeščavi ponudijo na ogled. Letošnje leto sem bil pravzaprav presenečen nad tem, da so veliko teh izdelkov prinesli s seboj. Rekli so mi, se ne gre toliko za tekmovanje, gre za to, da se mi prijatelji srečamo skupaj in k vsaki mizi, kateri prideš, je praktično, no lepo gledajte, kako lepo zacveti, temu rečejo zacveti, ta paprikasta domača klobasa, ki jo izdelujejo tam na Madžarskem. V letošnjem letu smo zgubili enega od prijateljev na tem madžarskem prazniku in namreč ustanovitelj tega praznika je umrl. Ampak ne bom se ga spomnil po ničemer drugem kot po tem, po njegovem širokem nasmehu, saj madžarskega ne znam, in pa potem, da mi vsako leto prodal kilo, dve paprike in da če bomo ostali brez te paprike, ne vem kako bomo jeli pa pricirano tudi našo domačo dolensko prehrano. Gre za to, da je tam na Madžarskem ta paprika nekaj, kar je, lahko bi rekli, najboljše. Kruh, ki je tak kot pri nas. Vidi se, da je pečen, lahko rečemo, z neko ljubeznijo, in da je v nekem smislu tisto, čemu lahko rečemo začetek nekega prehranjevalnega cikla. Zdaj se kruh pravzaprav peče, zraven pa dodaja tudi tisto, čemu rečemo mesnine, rečemo madžarska klobasa. In vse povsod pri vseh slehernih izdelkih bi lahko rekel, da je zraven vse tisto, čemu rečemo domače. No in tu ena od izvirnih oprav, prav poprosil sem ga, da bi mi zaigral na tole harmoniko, ki je podobna, potem kasneje sem ugotovil,
da jo imajo tudi Italijani in pa na Nizozemskem sem jo videl. In ko je bilo že pravzaprav vse skupaj sklenjeno, je rekel, nastop je že minil in nisem dobil nobenega zvoka, da bi vam ga pokazal, ampak hočejo pokazati, to smo mi in tu skupaj sedijo prijatelji. Nekateri mogoče malo čemerni, spet oni drugi pa veseli, lahko bi rekel, v najbolj izvirnem smislu. Vsi ti posnetki so praktično posneti znotraj športne dvorane, ki je veličine rokometnega igrišča in pa takoj po tekmovanju. Vsi utrujeni, 2 ure so imeli na razpolago, da so spravili skupaj tekmovalno klobaso, dobijo približno 3,5 kg mesa, približno 20 dekagramov paprike in potem iz tega izdelujejo izdelke. Ni dovolj samo ta športna dvorana, ki je veličine rokometnega igrišča plus 4 metre, ampak gre še za dvorano in šotor, v katerem tekmujejo tudi drugi. Namreč zmanjkalo je prostora v glavni in centralni dvorani in takrat, ko sta začela gospod in gospa pripravljati ta praznik, nista niti v sanjah razmišljala o tem, da bo to postal tako velik praznik. Gre namreč za to, da je ta praznik začela gospa, ki je po profesiji glasbenica in pa človek, ki je v tistem trenutku zgubil službo v državni upravi in ni imel plače in moral se je nečesa lotiti in takrat se je lotila priprave tega praznika. No in gospa je takrat vztrajno vabila na te prireditve glasbenike, ki niso imeli s temi klobasami nič skupnega. Ja, kako bi bilo na naši salamjadi, če bi takole ansambl zaigral nekaj, kar bi bilo drugega kot poskočna polka izpod karavank, kako bi ta kruh šel v naših glavah skupaj z Bachom ali pa z Mozartom, ki so ga tudi predstavljali. Ja, tele papričice zagotovo sodijo v ta melos. Tudi ta gospa in otrok, ki se lepo bosta namalicala vsega tega, kar je ponujenega tu pred nami, zopet te tekmovalne klobase in gospe, ki so tekmovale, ali pa taki naši dolenski zajci, povsem nič drugače, ali pa polne posode pijač, ali pa tiste najbolj izvirne za mene mađarske klobase, ki so podobne, ali pa salame, ki so podobne celo kuleno. Ne boste verjeli, piknik salame skoraj da nisem videl. So v glavnem na tem Kolbas festivalu samo tisti izdelki, ki so izvirno domači. Mlade privabijo na tak način. Zunaj so jim dali možnost in ropota je bilo toliko, da ne vem, če se sploh slišimo. Stal sem zraven in razmišljal. Ja, krucifik, če bi morali delati ti otroci salame, najbrž jih ne bi bilo zraven. Ker so pa lahko razbijali in naživali svojo muziko mladi, otroci pa se bodo tega Kolbas festivala zagotovo spomnili v teh nekih superlativih, bi temu lahko rekel. In mamica skupaj s svojim otrokom se je zagotovo pozabavala. Ali pa takole na izviren način prikazana ta mađarska hiška, ali pa koliko let sem iskal, kje za vraga spečijo te svoje klobase. Ja, tukaj le v tele pečici jo spečijo in to sem odkril šele sedaj. Izjemno hitro je to pečeno, ne peče se dolgo časa, da ja vse se ostane znotraj tega ali pa takole pečene tudi druge specialitete in dobrote znotraj tega mađarskega prostora. Predvsem tisto, kar se mi je dopadlo, bi lahko rekel, da so bili vsi izjemno zadovoljni. Da so pravzaprav v vsakem trenutku našli nekaj, kar je bilo mađarsko in da je vse povsod viselo slehernega žeblja nekaj, kar je bilo njihovo. Ponosni so na vse skupaj, pa naj si gre na takole šunko ali pa na tako mađarsko klobaso, ki je iz neke ritnice bila pravzaprav spravljena skupaj v pravem izvirnem smislu. Ali pa takle špeh, ki ga zagotovo poznamo. Ja, papričice pravzaprav posod, špeh tudi.
tekma izjemno velika in vesel sem bil, da sem bil pravzaprav zopet na tem prazniku. Pa končajmo tako. Köszönjük szépen!